Od enega Slovencem zelo ljubega modela pa k drugemu, sicer druge znamke. No, njegovega višje vozečega brata, bratranca, sorodnika smo spoznali v prejšnji oddaji, govorimo seveda o Capturju. Danes pa spoznamo Clia, ki je od prejšnje generacije nikaj dosti spremenil. Slovenski Clio. Nekateri pravijo, da je s tem, ko je ostal oblikovno precej podoben, Renault močno tvegal, saj prihajajo tekmici, so praktično že tukaj, ki so temeljito spremenili svojo podobo. Drugi pravijo pa, da se pač oblike ne menja, če še vedno dobro prodaja. No, bodimo bolj konkretni. Clio 4 each year has been growing in sales. So even after 6 years in its life cycle, it is still fresh and attractive in terms of design. And the customer continue to tell us that the design is the reason why they purchase the car. Se strinjamo. Clio res ni potreboval osvežitve, a čeprav je novinec v resnici že viden, so se za našim testnim Cliom vseeno redno obračale glave. Pa verjetno zato ni zaslužna zgolj šminka, ki ponovno sliši na ime RS Line. Tisti RS seveda pomeni Renault Sport. Ta šminka je namreč še bolj očitna v notranjosti. In v notranjosti je Clio povsem nov in nam je bilo všeč tisto, kar nas je med vožnjo obdajalo. Sploh tablica na sredini je super, je bolj odzivna in v celem boljša kot tista v Espasu. Digitalni števci so lepega dizajna, a smo imeli pogosto nastavitve na Sport zaradi števca vrtljajev. Program Sport pa je bil tudi sicer precej pogosto izbran vozni način, kajti Clio z novim trivaljnim turbobencinskim motorjem je živahen. In tak je bil tudi nasploh karakter preizkušanega Clia.